Vsi vemo, da nepravilna drža pri sedenju oziroma pri stanju povzroča velike težave. Danes boste izvedeli, kakšne rešitve ima slovenski inovator ravno pri tem, da se držimo ravno, da se držimo pravilno. Edita Tomič bo spregovorila o tematiki, kjer moramo počistiti s preteklostjo, da lahko zacelimo svojo dušo, medtem ko vas povabimo na delavnico vitkanja, torej zdravega hujšanja. Ja, bo že tisti čas v letu, ko se moramo začeti ukvarjati tudi s tem. Zdravo, živo, slavo, danes boste spoznali, kakšen univerzalni pripomoček za pravilno držo je pravzaprav naredil slovenski izumitelj, inovator, gospod Rade, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Všeč mi je, kar takoj vam povem, kajti vem, da nepravilna drža, čeprav že ptički čivkajo o tem na vejah, naredi veliko, veliko, veliko škode in glede na to, kako širok nabor znanja imate sami, zakaj ste se odločili, da ravno na tem področju naredite nekaj za Slovence? Do tega me je pripeljalo to, da sem dolgo opravljal svoje sedeče delo v nepravilnem položaju, zaradi česa so se mi začele pojavljati močne bolečine, vse močnejše bolečine v zgornjem hrbtnem delu. Ja. Moja drža za računalnikom je bila takšna, pravi, nagnjen naprej. Ja. In noge so bile podvite pod stol, nisem imel ustrezne podpore za pestje. In so se začele pojavljati tudi druge bolečine. In sedaj poglejmo, kaj se z nami dogaja, če naše telo ni v ravnovesju. Ja. V tem primeru hrbtne mišice so raztegnjene, sprednje so pokrčene, dihamo s kratko sapo, kajti ramenski obroč je zaprt, ne dobimo dovolj kisika v možgane, zato se prej utrudimo, prej nam popusti koncentracija, smo zmedeni. Poleg tega pa lahko na srečo te težave nisem imel, ampak ker so te mišice vratne nategnjene, lahko pride do tenzijskega glavobola. Nadalje sem imel velike težave s koleni. S koleni tudi? Tako, s sprednjim delom. V sprednjem delu kolen so nastopale bolečine. Seveda takrat nisem vedel še zakaj, preden sem začel proučevati to področje. In potem sem ugotovil, da je zato od tega, ker imamo noge podvite pod stol. Ja, takle, ne? Takle, kakor imam jaz. Tako, tako radi sedimo. In potem sem se, poleg tega sem, poleg karpalnega sindroma, občasno, ko se pojavilo, med tem časem se začel jaz to proučevati, ampak ne samo to, dobil sem tudi teniški komolec. Poleg tekaškega kolena sem dobil tudi teniški komolec. Pa sam sedel ste? Pa samo sedel in to predolgo statično. Nisem se dovolj gibal, nisem delal aktivnih odmorov, kajti zaželeno je, če dalj časa sedimo, da vstanemo, če sedimo več kot 4 ali 6 ur, dalj časa, ko bomo dnevno sedeli, več aktivnih odmorov bi moramo narediti. In to je zaželeno vsaj na 15 minut, da vstanemo, napravimo nekaj osnovnih telesnih vaj, raztegnemo mišice, pa tudi pri samem sedenju je zaželeno, da delamo mikrogibe, ne, da smo prikovani v pravilno ali normalno, naravno držo, temveč, da tudi med samim sedenjem tako tudi malo zakrožimo z vratom, naprej, nazaj. Potem sem se odločil, da bom seveda to navado slabe drže popravil, ja. Ampak na žalost to ni bilo tako enostavno. Ja. Dejansko sem imel oblikovano sicer delovno mesto po ergonomskih načelih, imel sem dobro ledveno podporo na stolu, ampak ta ledvena podpora nam nič ne koristi, če mi nismo naslonjeni. Ker naj bi bili večino časa naslonjeni približno pod 5-stopinskim
naklonom, tako da nam ledvena podpora počiva, ščiti. Počiva, tako. Zato, ker v nas, se razvije ob dolgotrajni nepravilni drži, se razvijajo kvarni refleksi in s temi se zelo težko spopasti. Ko sem videl, da nisem sposoben obvladovati pravilne drže, sem razmišljal, kako to rešiti. Nekaj, kar bi me fizično zadrževalo, da se ne bi nagibal naprej. Tako sem potem si omislil napravo, za katero sem želel, da bo čim bolj enostavna za uporabo, čim cenejša. Simple je to narte boljš. Tako. Ampak, da me bo opozarjala na, nepravilno držo v smislu njene korekcije. Ja. To je tole? Tako, to je tale opomnik nepravilne drže. Ja. Res simpel zgleda. Sicer najprej pomisliš, če je to kakšen na maketa za sončni sistem, ne? Ampak to boste vi preštimo, men pa bo to hiter jasen, kako dejansko deluje. Skratka, za sebe ste to najprej naredil, ne? Tako. Bom vas zdaj? Daj pa kar. Ja. Si kar mislim. Se pravi, s tem preprečimo, da gremo preveč takle, ne? Ali pa, da gremo stransko, ne? Tako, ker so, hibe so različne. Najpogostejša hiba je nagibanje naprej, mnogi pa imajo tudi hibo z nagibanjem na stran. Ja. In sedaj tu imamo dvostranski lepilni trak, ki ga enostavno odstranimo in tale pripomoček. Ja, in damo pod mizo, ne? Tako, prilepimo. Ja. Se pravi, si namestimo. Aha, da pride tale pod pazduho. Tako, malenkost pod pazduho. Ja. Ko zavzamemo pravilno držo, tukaj tole matico popustimo. Aha. Če imamo, recimo, da imamo hibo nagibanja na desno stran, bo pač na desni strani. Če je hiba nagibanja na levo stran, je to na levi strani. In sedaj je to v bistvu 100% varovalo, da vas ne bo spustil naprej, ker nad mizo nijamo kaj delati. Samo škodimo si lahko. Wow, dejansko se počutim tudi bolj fiksno. Ja, tako. Če želite naprej, ker pravimo, da so mikrogibi, razgibavanje zaželeno, Vstanite, delajte vse druge gibe. Vse, če boste vi na kratek čas naredili neprimeren gib, ne bo nič narobe. Če boste prekrižali noge, če boste podvili noge pod stol, kot jih imam sedaj, nič se vam ne bo zgodilo. Ampak, če bo to ure in ure, če boste v nepravini, pa zna biti velik problem. In tole mi zdaj, tale enostaven pripomoček mi zdaj onemogoča, da jaz delam bedarije levo pa desno, pa da dejansko se nagibam nad mizo. Odlično. To je en pripomoček, ki ste ga dejansko vi razvili, preprost, tule tudi ne more biti, ne vem kako drago, ne? In pa učinkovito, mislim, da tudi ne more biti bolj, kot je dejansko to. Kaj pa tale stvar, ki jo imam tukaj le pred sabo dejansko? Ma moram povedati, da mi zelo paše, tak nič, tak... Naravna. Naravno, ne? Drža, ne? Ja. No, ko sem jaz, kar sem takrat naredil na svojem delovnem mestu, sem storil samo to, da sem dvignil računalniški zaslon, podložil sem ga s knjigami, tako da sem imel zgornjo bralno vrstico v višini oči. To mi je omogočalo, da ohranjam držo in seveda tudi ta pripomoček, ki mi je preprečeval, da se bom podzavestno nagibal naprej, ko se zatopim v delo. Ker ko se zatopimo v delo, takrat ne razmišljamo o sebi, o svojem telesu, o svojem zdravju in nas ti neprimerno razviti refleksi naredijo svoje, težko se z njimi spopasti. In potem, ko sem videl, da je to v redu, sem pa pomislil na otroke, na šolarje, ki pa nimajo teh možnosti. Oni pa so prisiljeni biti v prisilni drži takrat, ko pišejo in takrat, ko berejo. Pa pri njih je hudo, ne, ker to dejansko
lahko cel vzorec, pol celo življenje, ne, naprej. To je velika težava, ko se nam ta zakorenini, te slabe navade, potem jih težko odpravimo. Zato je bolje se spopadati z roki, se pravi preventivno delovati, da ne bodo kasneje težave. Kaj te težave se danes začnejo pojavljati pri mladih, ker so te tehnologije, katere gledamo vse bolj od blizu, vedno bolj razširjene, vedno bolj uporabljane. Pa problem je, ne, ta vrat, ne, skozi dol, tlele pa dejansko tole knjigo, ki jo imam tukaj, cek v nulo. Tako je. Odlično. Vidim, da ste sodelovali tudi s strojno-tehnično fakulteto, torej iz Maribora. Zdaj upam, da kamera to dobro pokaže tale pripomoče, ker je prozorena, ne? Ampak hkrati vidim, da izjemno učinkovit. Kaj to je bolj za šolarje namenjen ali tudi za odrasle dejansko? Prvo sem imel namen razviti pripomoček za šolarje, ja, ker od ideje do realizacije pot ni enostavna. Definitivno. Sem se povezal z gospodarsko zbornico, kasneje z strojno-tehnično fakulteto v Mariboru in oni so mi pomagali tudi na podlagi moje ideje pri razvoju tega izdelka. Nastavi se lahko na različne načine tale zgornji del, ne? Tale zgornji del, tako, prvi namen je bil narediti pripomoček za šolarje, potem pa sem dobil idejo, da pa bi lahko tudi starejši to uporabljali. Koliko koncev je lahko, namreč gre za več modelov, ampak recimo tale model nudi tabličarjem, oblikovalcem, da to enostavno damo v tole zgornjo bralno vrstico, omogočimo s takšnim nastavkom, ki ga poljubno na želeno, to si lahko tudi sami sedaj nastavite, kot vam najbolj ustreza, da ne boste sklanjali, se pravi, ops, to pa nekaj nagaja. Torej, potem imamo mi v svoji višini dejansko to, kar potrebujemo videti. O, luksus! Luksus! Tudi telefon, ne vem, karkoli. Ja. Zdaj, če bi imeli vi odzadaj ekran, bi lahko to uporabili tudi pri prepisovanju, ne vem, na desno stran date A4, skozi akrilno steklo se pa tudi vidi zaslon, tako da, ker mnogi opažam, da delajo veliko napako, si dajo vsebino, katero prepisujejo, dajo tipkovnice, dajo v stran, in da to pred sebe in že takot je neposrečen, moraš prvič trpi vrat in vse ostalo, ko smo nagnjeni naprej. V tem primeru pa imate oba teksta imate v optimalni višini. Wow. Seveda tu, to je iz tega pripomočka, ki je namenjen za pisanje in branje, tudi za pisanje. Vem, moje je zelo pomembno, da lahko ohranjamo čim bolj pravilno držo. Ja. Zato je ta naklon pod 20 stopinski. Ja, 20 stopinski, točno, kakor mora biti. Tako, možno je tudi nastavitev 15 stopinskega naklona, ja. To pa za tiste za začetek, recimo mi v službi, ko smo ga začeli uporabljati, prvi dan je to čudno, če to previsoko je, pa se to ne morem uporabljati. Ja. Nekaj nenavadnega. Ampak, ko se navadiš, to dan, dva, pa sploh ne opaziš, da delaš pod tem naklonom. Ampak je toliko bolj zdravo, da se splača narediti to iz razliko. Tako. Zgornji del se prav tako, tudi plošča se preminja, ne samo tile nasloni, ampak ploščo lahko tudi dvigujemo visoko, koliko nam je potrebno, da je zgornja bralna vrstica v višini, približno v višini naših oči. Wow. In na takšen način podpremo dejansko celo telo in, a veste, kaj pravijo kajenje, ne, sedenje je novo kajenje, ne, pa še več dejansko škodljivih zadev. Ja, tole je pa res fantastična zadeva. Meni je zelo, zelo všeč. Se pravi in za otroke in za odrasle, multifunkcionalno in univerzalno.
tudi tako. Tole. Je namen, da se in tale, ki me zdaj drži, da se naprejne in da se nastranne, in da se to skupaj uporablja? To je v bistvu celovita rešitev. Ja. Mi obstaja velika bojazen, če bomo uporabljali, če se bomo organizirali delovno mesto po ergonomskih načelih, da zaradi slabih navad, ki smo jih osvojili, da ne bomo izvlekli maksimuma. Ja. Zato tisti, ki imamo težave, ja, nagibanjem na stran ali naprej, je seveda zaželeno, da se nekako izničimo te navade, da se določen čas, to je odvisno od posameznika, da uporablja ta opomnik nepravilne drže, ker je zelo majhna verjetnost, da mu bo uspelo. Verjetno vse obstajajo tudi drugi opomniki, ampak ki bi te fizično ne dali, da branili, da ne bi napravil nepravilne drže, so na trgu, zdaj se pač mora vsak posameznik odločiti, za katerega se bo odločil. Ja. Brez opomnika ne bi bilo dobro. Dobro je tudi, če bi imeli tajmer. En tajmer, ki bi nas vsaki 15 minut opozarjal, vstani, razmigaj se. Pa malo pogleda drugam tudi, ne, tako, zaradi oči. Tudi zaradi oči. No, to prej nisem povedal, da tudi ščiti oči tole stojalo. Zato, ker če vemo, da je približna razdalja za dolžino roke oziroma 40 do 75 cm, takrat, ko smo nagnjeni naprej, takrat se približamo preveč bralni površini in prečasno postajamo kratkovidni. Ker danes smo ogromno ljudi učala, ne? Tole je pa tudi krasna knjiga, vidim, ali je sedenje res tako nevarno. Skratka, sedenje ni nevarno, če ga mi varno prakticiramo. Tako, sedenje sploh ni nevarno, če poslušamo navodila strokovnjakov, kako naj se vedemo pri sedenju. Tole je vaša knjiga tudi, ne? Tako, jaz sem takrat, ko sem začel poučevati, kako rešiti svoj problem, to tematiko, sem videl, da so posledice zelo zastrašujoče in več literature, ko sem prebiral, sem rekel, to pa ne morem zadržati zase, to moram napisati. In tukaj navajam 50 posledic, katere so izhajal iz splošno znanih dejstev, kakor tudi izražene v odstotkih verjetnosti, kaj se nam lahko zgodi, če se ne bomo navodili, če ne bomo pravilno sedeli na podlagi torej znanstvenih raziskav. O, celo velik trebuh lahko pride. Ja, seveda, ker so takrat, ko če nepravilno sedimo, so te mišice popuščene, so ohlapne, trebuh izstopi. Pa vidim, da bolezni ledvic, kardiovaskularne, sladkorna, holesterol, pa to so vse bolezni današnjega sodobnega časa, ki ga sploh ne pripisujemo tem uram sedenja, ki je več kot očitno neustrezno. Tako, in sedečega dela bo vedno več, vemo, robotizacija se vse bolj razvije, vse več bo suporta, ki bo sledil strani sedečih. Ja, zares veliko sedimo, se mi zdi. V tem priročniku pa bi povedal tudi to, da je navedenih tudi 70 nasvetov, kako se izogniti težavam, kako se spoprijeti z vzroki naših težav, ki nas bodo prej, ko slej prizadele. Mene so na srečo prizadele posledice, katere sem lahko saniral. Ja. Lahko so pa posledice mnogo hujše, katere bo zelo težko sanirati. Bo malce težje sanirati, ne? Torej, na podjetjih je, da si nabavijo tako zadevo za svoje zaposlene in na starših, da to za svoje otroke, ne? Ja, seveda bi bilo prav. Sedaj vemo, ker težave pri otroci še nimajo težav, pa mogoče zato tudi premalo na njih mislim, ampak predvsem zaskrbljujoče so te slabe navade, ki se osvojijo in si potem težko rešimo. Stara navada, železna srajca. Gospod Rade, izjemna pomembna tematika danes v naši oddaji ste torej tole predstavili. Tudi krasen pripomoček. Meni je tako fajn, jaz upam, da vi tole dobro vidite, kako dejansko meni pomaga ohranjati, da takole pravilno sedim. In slovenski inovator, izumitelj, pripomoček, zelo univerzalni, naj pride v vsak dom. Fajn.
če v nekem stanovanju je veliko nasilja, ne, veliko krega, je potrebno v tem stanovanju počistiti ravno tako prosto leteče spomine,